Hello, jaz sem Katja, narodi se na ta podcast in to je to. V glavnem dobrodošla, če tudi tebe kdaj prime, da bi spokala kufre in se odselila v gost, kjer ni prahu za pljuča, ni jumbo plakatov in predvsem ni folka, ki bi te žil. Pa zdaj potem, ko razmišljaš, ko bi to šlo, zaveš, da to pomeni vsak dan brez frendov, brez koncertov, brez dogajanja, brez službe, če kdo ve, kaj je to, brez spoznavanja zanimivih likov, hitrega dostopa, skratka mestnega vrveža. No, v Benečiji obstaja kolektiv Robida, ki poskuša to dvojnost preplesti. Ta banda raziskuje, kako se gradi sodobno obliko skupnosti v odročnih in marginaliziranih krajih, ustvarja revijo in radio, gosti umetnike iz celega sveta in se sooča z izzivi, ki s solo bivanjem v podnajemu na 30 kvadratih na površje pač ne privrejo. In saj veste, kako gre pri meni, če je neobičajno, če je drugače in če je čudno, zastrižem z ušesi in grem posnet. Zato se usedem v avto in se odpeljem do tja. Ni tako... Kaj je to muha? Medtem, ko snemam. Dobro. Ni tako enostavno, kot se sliši, priti do tja. Vožnja je približno 2 uri iz Ljubljane, zadnjih 20 kilometrov sami ovinki v hrib, med drevesi in vse, kar sem srečala, osli in ovce. Vmes je bila ena črna ovca, zelo simpatična, vmes tudi en starejši vinjen gospod s klobukom in črnimi brki, ki je štopal in nisem mu ustavila in potem sem imela nekaj metrov moralnega mačka, ampak potem sem šla naprej. Med potjo seveda razmišljala, kaj pričakujem? Ne vem, par hipijaških modelov, ki so naveličeni civilizacije in socializacije, ki jejo in meditirajo skupaj in živijo v permakulturni oskrbi. Živijo v permakulturni samooskrbi. Po možnosti nosijo srajčke iz free trade, naravnih tkanin, se zakajajo med gorami, kontemplirajo, berejo in za vstop v njihove kroge izvedejo obrede s svečami. Ja, v nekem zvitem kanalu možganov je bilo to res moje pričakovanje, ampak gledam preveč filmov. Ni bilo tako, je bilo malce drugače. Prijem torej v kraj, ki je lociran takoj za slovensko mejo med Furlanijo, Julijsko krajino in Benečijo na robu. Na praktično skoraj umirajočem prostoru pred gozdom, obdan z gozdom, Topolovo je obmejna vas, ki je kot posledica fašizma, industrializacije, hladne vojne, potresa in urbanizacije postopoma izgubljala svoj vrvež, vanjo pa se počasi vrača življenje. Ko pridem v vasico, se najprej parkiram pod cerkev, tam me pričaka Aljaž, fant, s katerim sem bila ves čas na vezi. Aljaž je visok kakšna 2 metra, ima dolge lase in oddaja tak skuliran vibe, kot bi mi rekli na obali, torej deluje umirjen, sproščen in ljudski. Razgled zelen, stik cool in prva postaja izba. Ja, bomo šli kar noter v našo izbo. To je zdaj prostor, ki smo ga odprli 2 leti nazaj. V bistvu s posebnim namenom dejansko, da tukaj noter se zadržujejo vsi ljudje, ki prihajajo k nam. In smo dobili ta majhen prostor, ki ni bil uporabljen 20 let. Bil je samo ko neka shramba za tukaj eno drugo društvo, ki so ga imeli. So pa pred 20 leti ga obnovili, zato da z namenom, da bi imeli profesionalno, recimo, neko restauracijo v bistvu. Tako da so dali takoj že takrat noter prav neko industrijsko, profesionalno kuhnjo, recimo, kjer imamo pač zdaj mi, tukaj ljudje, ki pridejo sem k nam in so rezidenti, ki spijo v eni drugi hiši sicer, vsi tukaj gor kuhajo in pač so na internetu in tako naprej. Torej ta kuhnja, tukaj vsi kuhate, tudi
kdorkoli živi v tej vasi, kuha tukaj? Ne, mi imamo svoje privatne hiše, recimo, je pa kdorkoli pride sem na obisk ali tukaj živi, lahko tudi za 1 mesec, za 2 mesece, za 3 mesece, bo tukaj delal. 100%. Zato, ker smo ugotovili po tolkem času, da rabijo ljudje svoj prostor in da tudi mi rabimo svoj osebni prostor, da je še zmeraj za nas nekako ostane. Ne? Je pa res, da tisti, ki kuhajo tukaj noter, rezidenti recimo, živijo pa v drugi hiši. Tako da tukaj delajo čez dan, recimo, živijo pa v hiši eni spodaj pri parkirišču. Tako da morajo uporabljati recimo vas, hoditi gor in dol, ko delajo, ko spijo, grejo dol, na razen način. No, recimo ta ideja naše vas kot hiša. Ampak ta izba je nek prostor druženja. Ja, to je pa prav, mislim, v bistvu je prav uradno je društveni prostor od 3 društev iz te občine. Mi ga imamo nekako odprtega, večinoma poleti in spomladi vsak vikend za ljudi, ki pridejo ven ali ne vem, po maši pridejo vse stare ženice, ki hodijo sem v soboto k maši še in pridejo sem spiti malo vinca in tako. Tako mi smo tukaj čez vikend, potem pa, če imamo goste, če imamo, ne vem, ljudi, ki so tukaj rezidenti za nekaj časa, smo večino časa kar tukaj. Mislim, oni politik delajo, tako da je en prostor odprt, ja, za vse, tudi za vse dogodke, recimo, kaj jih naredimo. Tukaj tudi vidim šank. Ja, mislim, šank je, v bistvu smo ugotovili, da je ful pomemben del tega prostora, zato, ker so tudi ljudje, ki tukaj pred toliko leti, pred enimi več kot 30 leti je bil še bar. Ne v tem prostoru, ampak nekje v vasi. In po tistem ni bilo več bara, zato ker so tudi ljudje počasi izginjali in so pač starejši so umirali, nekateri so tudi se selili vedno ven iz prostora. Je bil en bar, potem so ga zaprli in smo videli, da pač enim ljudem jim manjka bar. In manjka tudi enim prav lokalcem, veš, da imajo en prostor, kjer se lahko družijo, kjer lahko pridejo, klepetajo in vse to, tako da smo rekli v bistvu, da je, ker naša osnovna ideja ni bila, da bi zdaj mi tukaj za ljudi dajali zapiti, ne vem kaj. Smo ugotovili, da je ful dober način še zmeraj za pač kreirati neko skupnost ljudi, kjer lahko pridejo, ker če ne bojo imeli tukaj nad zaspiti, ne bojo prišli. Ja, ampak kdo tukaj dela, oziroma kdo stoji za šankom in kdo polni te police? Za šankom dostikrat tudi noben ne stoji, ampak polnimo police, vsi po malem, ampak največ pa ena tudi punca, ki v bistvu ni prav del oskega, recimo jedra kolektiva Robida, živi v eni vasi spodaj, prvi vasi ven iz Topolovega, Katarina, ona si je vzela na čez v bistvu vso to stvar, skupaj z Doro, tudi članico kolektiva, ampak to je bilo pred 2 leti, zdaj pa počasi se tako zgodi, da vsak dobi neko službico, tako da kdaj tudi za vikend nismo odprti. No. Ampak itak ni namen zdaj, da smo mi tukaj cel čas odprti, ampak je namen, da ljudje, ki pridejo, tudi dosti ljudi ve, ki dobi ključe od prostora, lahko pridejo noter, ni nobenega problema, tako da ga lahko uporabljajo na svoj način. Okay. Ja. Dobro, sej lej. To je to, najbolj, da idemo dol. Gremo dol. Jaz samo tukaj zaklenil, ko moram zakleniti po drugi strani, veš? Aljaž je torej zaklenil in šla sva po tlakovani potki proti hiši. Vmes spet razmišljam, kakšni obiskovalci neki, kakšni rezidenti, kakšen radio, kakšne službice in kakšna vas kot hiša. Vas mimogrede je krasna, kamnita, nekim pridihom italijanske estetike, urejena, zelena. Lahko jo počekirate, pogledate videe, slike na mojem Instagramu, Katja GS ali pa 2.2. Lahko tudi obiščete Instagram Robida, kakorkoli tam je vsa material za oči. Skratka, hodiva do hiše, v kateri Aljaž prebiva s svojim dekletom Vido, stopiva, se predstavimo, se usedemo ob peč, srkamo kafe in se pogovarjamo. Jaz sem Vida Rukli po priimku, sem arhitektka, študirala v Ljubljani in zdaj se ukvarjam mogoče z nekimi kuratorskimi projekti in raziskavami, običajno povezanimi z našim društvom in kolektivom Robida in živim kot drugi člani društva v vasi Topolove v Benečiji. Čau, jaz sem pa Aljaž Krlep. Jaz sem sicer Novogoričan, ampak sem se sem v Benečijo, sem se preselil zdaj že 5 let nazaj, ko sem mogel spisati svojo magistrsko nalogo na študiju filozofije.
ki sem študiral poleg slovenistike. Moje osnovno delo recimo je poučevanje, prvo, ki ga opravljam še vedno v Novi Gorici, torej 1 uro proč od prostora, kjer živim in tako naprej. Kar se pa tiče Robide, sem pa bi si mislil, vsaj Vida bi tako mogoče kdaj rekla, da sem filozof tega kolektiva. Sem pa tudi na nek način vpleten v tukaj lokalno sceno, če jo lahko tako imenujemo, pišem za lokalni časopis svojo rubriko, učim slovenščino za Italijane in tukaj za Mejce in tako naprej, ogromno nekih zadev. Aljaž in Vida predstavljata enega od stebrov kolektiva Robida. Za vse, ki vas najprej zanima, kako se preživljajo, ja. Poleg tega kolektiva imajo zraven še druga manjša dela, nekateri so učitelji, delajo za razne inštitucije, delajo od doma, za biroje, za razne umetniške projekte. Sama Robida se financira z javnim denarjem, največ ga pride z dežele Julijske krajine, ki podpira kulturne dejavnosti, včasih dobijo tudi denar od privatnih fondacij, evropskih razpisov, letos tudi od Evropske prestolnice kulture. Zaenkrat niso še na točki, ko bi se lahko cela ekipa financirala samo iz Robide. Njihova izbira za ta način življenja ni bila nikoli kar ena XY vas, ampak je bilo to vedno Topolovo, oziroma Topolo, kot alternativa pa katera od evropskih prestolnic. Razlog za to je, da je Vida v tej vasi in na tem prostoru praktično rasla gor. In tudi večina Robid je redno zahajala na ta legendarni 30-letni kulturni festival Postaje Topolove, ki je potekal v tej vasi vsako leto, letos prvič ne. Na ta festival so prihajali umetniki iz vsega sveta, male Robide pa so se z njimi družile, vpijale znanje, ideje in vas jih je s svojimi čari zapeljala in odpeljala. Ampak preden zavijemo debate o sprejemanju, prilagajanju, deljenju, matriarhatu in samotni zimi, mi je bilo še vedno veliko stvari nejasnih in zato sem najprej želela te dileme razčistiti. Za začetek, kaj zdaj, ste skupnost ali niste? Ja, seveda je to skupnost. Zanimivo je mogoče, in to ni razumljivo absolutno, da mi nismo se vsi skupaj odločili, da se bomo preselili tukaj in bomo začeli en projekt. In zato včasih ljudje tudi nas sprašujejo, kako deluje ta skupnost, če smo si dali neka pravila na začetku, če smo si odločili neke skupne cilje, kako ta skupnost deluje. V bistvu ta skupnost se je rodila s časom. Najprej mogoče sem prišla jaz, potem Dora je počasi končavala študij v Rimu in se je preselila tukaj za več časa, potem počasi je prišla še Elena, potem še Antonijo, potem še Aljaž, potem še Blazo in tako naprej. Tako da v bistvu začetek ni bil nek skupni projekt. Skupnost je skupaj rasla nekako. Ja, in to se mi zdi pomembno poudariti, da ker se včasih ti projekti zgodijo, da se zgodijo, rabijo nek daljši čas in to smo razložili tudi, kako smo se mi nekako rodili skozi ta zelo dolg proces tega festivala, ki je bil tukaj. In tudi, da te situacije se rodijo organsko, mogoče jih je težko kopirati drugje in razmišljati o njih sistemsko nekako, čeprav mogoče se tudi da. To sigurno ni bil naš primer. Vse se je zgodilo zelo naravno, zelo počasi, v času 6 let, da se je toliko ljudi tukaj preselilo. Mogoče 6 let nazaj vas je imela 13 prebivalcev, 15 mogoče, in zdaj nas je 25 ali več v resnici. Tako da ja, vse se je zgodilo zelo počasi in preko nekega počasnega entuziazma, ki je rastu, ampak brez nekega določenega začetnega cilja, tega, kar hočemo, kaj nočemo, kako se organizirati in tako naprej. Počasi, spontano, brez nekega dolgoročnega plana. Vprašanje na mestu je, kaj sploh skupnost leta 2023 pomeni, ampak to je tema za drugo epizodo. Rešimo zdaj dilemo številka 2. Zakaj bi se 30-letnica iz centra mesta,
kjer je za mladega, bodi si filozofa, arhitekta, umetnika, kogarkoli, verjetno največ priložnosti in dogajanje, zakaj bi se preselil na propadajoče, umirajoče območje? Ko zdaj razmišljam, zakaj sem iz Ljubljane recimo šel v Benečijo, je bilo to mogoče za nek način, oziroma kaj vidim zdaj kot nekaj, kar se je dobrega prišlo ven iz tega, da se počutim, da imam tukaj dosti več priložnosti. Prav priložnosti tipa spoznavati ljudi, kar zveni čudno, ne, da smo v Topolovem, ki je vas 25 ljudmi, ampak jaz sem spoznal tukaj več ljudi kot v Ljubljani. Kako je to mogoče? Več ljudi, ki se ukvarjajo s podobnimi temami, ki me zanimajo. Ne vem, se mi zdi, mogoče tukaj Ljubljana ali neko mesto ali karkoli. Mogoče sem bil tudi mlajši in je bilo vse drugače, ampak mi je dalo neko varno zavetje abstraktnega, kjer sem se lahko malo skril za vse in mi ni bilo treba prav dosti z ljudmi se ubadati. Medtem ko tukaj se moraš ubadati z ljudmi in ko naenkrat prideš sem in pride Slovenec iz matične domovine živeti v zamejstvo, naenkrat je meni je bilo tudi določeno kot malo, da jaz moram delovati na nek način skoraj da politično, jezikovno. Jaz moram skrbeti tukaj za neke določene stvari, za katere je treba skrbeti. In ker naenkrat tudi ogromno priložnosti, v smislu meni v Ljubljani ni dal nobene grozne priložnosti. Ko sem prišel sem, jaz sem naenkrat, so mi rekli, zdaj ti boš pisal za časopis, svojo kolumno. Zato, ker rabimo, ker vemo, da si tukaj. Zakaj? Ker oni vedno skrbijo tukaj za mlade. Zakaj? Ker jih ni. Ni mladih, torej se počutijo, kot da morajo skrbeti za tistih par mladih, ki ne samo da ostanejo, celo mogoče pridejo sem. In njim se zdi to neverjetno tukaj v Benečiji. Vsem društvom, ki se ukvarjajo recimo s kulturo. In iščejo in dajo priložnosti in to je bilo meni neverjetno videti, da te probajo res povsod, kar se da uporabiti oziroma ti dati neko priložnost za delo, za izraziti svoje mnenje. Probajo ti dati tudi dejansko višje neke pozicije, kjer bi rekli, ker mi potrebujemo tukaj, da mladi poveste, kaj je tukaj treba, kako je treba, vi bolj veste od nas. Tega v Ljubljani jaz nisem nikoli prav doživel, ne? Ampak mogoče je tudi to, da zdaj sem mogoče malo starejši ali kot takrat. Ne? Sliši se kul, veliko priložnosti, življenje s frendi med drevesi. Ampak gremo razjasniti še izvedbeni del selitve. Kako postaneš lastnik nepremičnine v simpatični, pa čeprav odročni beneški vasici? Jaz bi tudi. Robide so se v vas naselili na različne načine. Moja sogovornika živita v Vidini babičini hiši. Njena sestra je na primer hišo čez cesto kupila. Nekatere stavbe, kot v začetku omenjena izba, so pod okriljem različnih društev, nekaj občinskega, no dekle, ki pa je brez trkanja in predhodne napovedi med snemanjem tega podcasta vstopilo v hišo, si je pa svoje domovanje pridobilo. Nekdo je prišel. Čau. Ne, hotela samo vprašati, če gremo skupaj. Jaz ob 5 bi šel. Ok. Cool. Si sigurna, da nočeš joinati? Ma ne. Potem postane kaotično. Čau. Čau. Ok, ta punca, ki je ni zmotila, je prišla sredi podcasta, ona živi tudi v tej vasi z vami. Ja, ona je Dora, je del našega kolektiva. Ta hiša, kot ste tudi zdaj mogoče malo videli, je zelo javna hiša in običajno ljudje pridejo noter ven, tako da mogoče se bo tudi še zgodilo. Je vedno hiša, ki je uporabljena malo tako, skoraj kot hodnik med temi dvemi potmi. Ne zaklepate? Ne zaklepamo. In ona je članica našega kolektiva, zelo aktivna od začetka, živi tudi ona tukaj v Topolovem. Ona je v bistvu, ko je bila stara 19 let, skvotala eno hišo, potem počasi se je zmenila z lastnico, da bi v tej hiši živela in zdaj tam živi. Ona je ta, ki je zaskvotala? Ja. Je še kdo zaskvotal ali samo ona? Ne, samo ona. Ok, prišla v vas in vzela eno hišo za svojo? To je del te zgodbe, ki sem govorila preden je ona prišla, zgodbe o naši povezavi s tem festivalom, o tem, da smo bili kot otroci, potem mladi tudi,
vedno tukaj poleti, sledili te dogajanja znotraj tega festivala in vedno rečem, da za nas ta projekt tukaj je bil naša največja šola, nekako šola življenja, prostor, kjer smo spoznali najbolj zanimive ljudi našega življenja nasploh, kjer smo dobili naše učitelje in vsi ti so bili umetniki iz celega sveta. In tudi ona kot punca tukaj iz Benečije, iz neke druge vasi, je hodila na ta festival in na neki točki jaz in sestra smo imeli to hišo od none, ne? In ona je tudi verjetno čutila, da bi ona tudi hotela imeti nek svoj prostor in tako malo kot delaš stvari, no? Ko si mlad, 19 let, se je odločila, da gre noter v to hišo in počasi smo se zavedali, da v bistvu lahko to hišo uporabljamo in potem smo poklicali lastnico in zelo dolg proces in ona zdaj v bistvu tudi nekako legalno, bi rekla, živi noter v tej hiši, se je zmenila, da vzame to hišo kot svojo. Ampak to, kar je še vedno po mojem zanimivo in je povezano z našim načinom življenja tukaj, je da hiše, v katerih živimo in nas je več tukaj, 6 bi rekla, recimo. Torej vsi mi živimo v različnih hišah, ampak je res, da vse te hiše so uporabljene strani drugih članov kolektiva, skupine, karkoli, skupno. Torej, kot sem rekla prej, ne zaklepamo, ne? Vsak uporablja razne reči v drugih hišah, naprimer jaz imam tiskalni stroj, ki ga uporabljamo vsi, Elena ima pralni stroj, Dora ima pečico in tako da tudi naše vsakdanje življenje nekako se odvija od ene hiše do druge. Zdaj sem glih šla to je verjetno normalno, ne? Pri sestri, v drugi hiši sem vzela kavo pri njej in to se konstantno dogaja, tako da v bistvu tudi ti privatni prostori prav niso tako privatni v resnici, ker si delimo tudi knjige, so vse stvari vsakdanjega življenja in zdaj odpremo mačke. Približno 6 je del tega kolektiva, 6, ki aktivno sodelujejo, ki ustvarjajo radio, revijo, kurirajo poletno šolo in tako naprej. Če pa govorimo o skupnosti, je ta skupnost te vasi bistveno širša. Vanjo robide štejejo tudi starejše, ki živijo v vasi, družine z otroki, tudi ljudi iz drugih vasi. Ampak čeprav se sami sebi ne zdijo nič posebnega, jih imajo zaradi njihovega stila življenja, izbir, kdaj za čudake, hipije, outsiderje. Včasih se lahko zgodi kot neki izolirani ljudje, ki so gledani iz očmi drugih kot nek tuj element nekega prostora. Čeprav nekako smo, ne? Kako neki sosedi v bistvu gledajo na vas? No, kot so prebivalci, so sigurno ljudje iz te vasi bili vajeni skozi teh 30 let imeti tudi ljudje iz celega sveta tukaj, tako da niti ko mi gostimo umetnike iz drugih krajev, se jim ne zdi čudno, so že navajeni na to in v bistvu seveda so lahko malo kritični, verjetno, ker je tudi drug način razumevanja, kaj je delo, ne? In kaj pomeni delati. Za njih delati pomeni iti vsak dan, vzeti avto in iti iti v videm, ne? Tako da verjetno si predstavljam, da oni percepirajo to, da mi smo tle, kot da ne delamo. Te so majhne, bi rekla, generacijske razlike. Če ne, nas percepirajo kot del vasi in verjetno so tudi, to nam rečejo, veseli, da smo tukaj, ker se počutijo malo bolj varni, ker je zdaj malo več ljudi, če rabijo ja. Malce več ljudi pravzaprav pomeni veliko ljudi, ki jih kolektiv Robida vsakoletno pripelje v vas. To so različni umetniki, prijatelji iz podobnih scen, ki v Topolovem večinoma prebivajo med toplejšimi meseci. Konstantno gostujemo ljudi, konstantno. Zdaj nas dobiš brez nobenega v hiši. Mi od marca do praktično predvčerajšnjim smo vedno imeli goste. To so lahko ljudi, s katerimi sodelujemo. Zdaj smo do predvčerajšnjim imeli to punco, s katero delamo grafično oblikovanje naše revije in tako naprej. In se mi zdi, da to spoznavanje teh ljudi tukaj specifično v primerjavi z mestom te pripelje do neke točke intime in tudi bližine,
hitreje, tako da res spoznavaš ljudi drugače tle. Kako sploh spoznate ljudi, kako te ljudi pridejo iz tujine, na kakšen način, kaj imate tukaj, ne vem, sobe, ki pridejo spat preko nekih razpisov, to mi ni jasno. Zelo različno, včasih imamo neke open call, zelo redko, če ne se kot običajno te stvari se dogajajo povsod, malo prijatelji preko drugih prijateljev, povabimo mi, včasih povabimo ljudi, ker bi želeli, da oni delijo z nami njihovo znanje. Naprimer, to se je zgodilo, ko smo ustanovili našo majhno radijsko postajo in smo povabili enega fanta, ki bi nam naredil neko delavnico o tem, kako lahko izpostavimo naš radio. In v bistvu potem smo postali prijatelji s tem dizajnerjem, recimo. On je nekako nas je povezal z svojimi prijatelji v Rotterdamu, tako da zdaj imamo neko močno povezavo, na primer v Rotterdamu, z različnimi, to so vsi neki dizajnerji oziroma grafični oblikovalci. Imamo veliko skupnost tudi v Amsterdamu in to so vedno nekako prijateljstva, zdaj se razvijajo neke druga prijateljstva, druge povezave, drugi skupni interesi v Berlinu. To se zgodi tako. Ampak nekako rdeča nit je, da prideš in nekaj prispevaš temu kolektivu. Spravi, ne more nekdo sem priti na počitnice, ali kaj? Seveda lahko, ne preko nas, nekako tukaj je neka hišica Airbnb in seveda to je odprto in veliko ljudi, se zavedamo, pridejo tukaj, tudi ker poznajo Robido in preko Robide mogoče spoznajo ta prostor in potem vidijo, da obstaja ta Airbnb in pridejo tle na počitnice. In včasih jih spoznamo in nam rečejo, ja, smo prišli tukaj zaradi vas. Včasih jih ne spoznamo in ne vemo njihovih zgodb, ampak seveda, če hočeš priti na počitnice, lahko prideš. Mi si ne lastimo cele vasi. Ampak seveda ljudje, ki jih mi gostimo, so vedno nekako padejo noter v te naše projekte, so vedno nekako vključeni in tudi oni hočejo biti, prinesejo nekaj svojega, predlagajo stvari, pišejo vsebine, ki potem končajo, ne vem, na našo spletno stran ali pa v naši reviji in tako naprej. Tako da je vedno neko zelo močno sodelovanje s temi ljudmi in to se zgodi, bodisi, ker iz njihove strani ta prostor se jim kaže kot prostor poln vprašanj, različnih zanimivih tem, o katerih razmišljati, tudi sodobnih tem, ki se tukaj nekako prikažejo. In iz naše strani, ker se zavedamo, da mi živimo v prostoru z 25 ljudmi in mi rabimo konstantno, tudi kot mladi ljudje, ki so vključeni v neke kulturne sfere, rabimo sodelovanja, rabimo nova znanja, rabimo, da ta odnos z mestom ostaja močen in to se zgodi tudi preko ljudi, ki pridejo tukaj in nam pripeljejo njihove vsebine, tako da tudi to, kar mi razvijamo, je vedno, bi rekla, v sodelovanju z tem, kar drugi pripeljejo nekako. Sliši se wow, ampak pri gostovanju ljudi je kdaj vsega dovolj. To se je pokazalo predvsem, ko Robida še ni imela na voljo skupnega prostora, torej izbe, kar je pomenilo, da so se vsi obiskovalci vasi zadrževali v hiši Vide in Aljaža. Smo ugotovili po nekaj časa, da to je mogoče ni tako zelo vzdržno, kot smo si mislili, da bo. Zakaj? Zato, ker človek še zmeraj potrebuje, tudi ne glede na vso kolektivno skupno delovanje, življenje, karkoli človek potrebuje svoje intimen prostor, neke intime. Torej prej ta hiša, ker smo zdaj vajina, bila ta nek skupni prostor. Ja, kjer so ljudje zajtrkovali celo jutro in kjer so ljudje kosili celo popoldne in večerjali cel večer. Torej ni bilo miru, ni bilo časa zate. Ja. To je še delovalo, dokler je bilo to 1 mesec ali pa 2 meseca. Ne? Potem pa, ko se je Robida začela malo bolj razvijati in je ratalo kar naenkrat, da smo imeli ljudi od marca do novembra ali do oktobra, kakorkoli, je to ratalo malo dosti. Smo pa tudi ugotovili potem, da so nam všeč te v bistvu ciklične spremembe skoraj, da ljudi gostujemo spomladi in poleti in potem jeseni in pozimi, ponavadi ostanemo sami z manj ljudmi.
Tudi zato, ker naši prostori se kar naenkrat krčijo. Ne? Poleti in spomladi se naši prostori širijo v smislu, da se naša vrata odprejo in živimo zunaj, več ali manj. Medtem ko po zimi se cela hiša tudi skrči samo na eno sobo. Na to, zato ker noben nima ogrevanja, recimo po celi hiši, ogrevamo samo eno sobo z pečjo na drva, tako da v bistvu si ne moramo niti privoščiti recimo v tem času gostiti ljudi. Je pa sigurno res, da tudi če bi gostili, so seveda pričakovanja od teh ljudi popolnoma drugačna kot tista pričakovanja, ki jih imamo od ljudi poleti, ko pridejo sem. Ne? Poleti si želimo, da delajo na zadevah, ki se tičejo določenega časa. Torej, če nam nekdo predlaga nek projekt, kamor bo zdaj vklopil noter Kostan, je to super. Ne? So neke stvari tudi, in to smo tudi dosti razmišljali o tem, so neke stvari za rezidente, ker če hočejo res postati začasni prebivalci tega prostora in ne samo neki odmaknjeni umetniki, ki pridejo sem in se zaprejo v hišo in pišejo svoj roman ali karkoli morajo delati, da tudi pomagajo in delajo določene stvari, ki jih je treba skozi čas v vasi narediti. In to se nam je zdel tudi odličen način, kako ljudi dejansko navezati nekako na to vas. Kako da postanejo nekako, v bistvu se počutijo prebivalce tudi, ko grejo proč, ne, iz vasi in se radi vračajo. Ne. Tako mi smo v bistvu razmišljali vedno tudi o tem, da uspešen rezident je tudi tisti, ki se hoče vrniti. Neka pride samo enkrat in potem nikoli več, ampak tisti, ki se vrača. Torej, ena lepa stvar Robide se mi zdi, še zmeri, da pač oblikuje neka prijateljstva in ne samo neke kakršnekoli interesne zveze ali karkoli. Ampak moraš biti povabljen ali, naprimer, ne vem, karikiram, jaz sem novinarka in vam pišem, rada bi vam pomagala z vašo revijo Robida, ali lahko pridem za 2 meseca. Je to mogoče? Ali to ni tako izvedljivo? Zdaj v tem trenutku, recimo, če gremo malo nazaj, tipo 3 leta nazaj. 3 leta nazaj smo imeli 2 rezidentki, ljudje nam niso pisali. V smislu, da bi prosili, če bi lahko prišli sem. V tistem času smo dobili 2 punci, ki sta rekle, mi 2 bi rade prišle sem, v bistvu sta eno ne vem, ena se je kar malo sama povabila. In smo rekli, super, pridi. Ena izmed teh 2 je ostala na koncu tukaj skozi celo leto, tipo 6 mesecev, medtem ko ta druga je bila 1 mesec. In takrat so se začele stvari nekako odpirati. Ne vem, mogoče tudi zaradi tega, ker so ljudje potem skozi družbeno omrežje in vse to so mogoče tudi opazili, da kako dejansko je tukaj za nekoga, ki je rezident, kako izgleda ta rezidenca, ki je drugačna, se mi zdi, od rezidenc, ki jih delaš v drugih umetniških ali kulturnih ustanovah ali kakorkoli. Plus, da so začele te 2 rezidentke tudi ponašati naprej besedo. Jaz sem bila tam pol leta, sem delala te stvari. Krog se je začel kar naenkrat širiti. In od takrat skoraj da, mislim, dobivamo konstantno ta sporočila ljudi, ki bi radi prišli, ampak v tem času je seveda prišlo vso vprašanje tega, kar smo že prej govorili, infrastruktura, katere prostore uporablja. Dejansko nimamo infrastrukture, kjer bi lahko gostili ljudi na tako intenziven način, kot smo tisto leto, ko smo imeli te 2 punci. Zdaj poskušamo malo poskrbeti za to infrastrukturo, ampak je pa sigurno, da smo na nek način, kar se tega tiče, postali mogoče malo bolj zaprti, ker se ne zgodi več dostikrat, da če bo nekdo pisal, bi rad prišel za 2 meseca, da bomo to sprejeli. Plus, da so tudi potem te stvari, ko nekdo reče, jaz bi rad prišel, delal nekaj svojega, ali pa vam tudi pomagal, niti sami mi ne vemo, kaj rabimo za pomagati. In v bistvu je zelo naporno razlagati ljudem, kaj je treba tukaj delati, ker še mi sami točno ne vemo. Tako da mogoče zdaj smo malo bolj zaprti, ampak še zmeraj jaz bi prav recimo za v Sloveniji nimamo nekega groznega zanimanja sploh od ljudi, ki bi se zanimali mogoče za Robido, par nekih otočkov, ki jih prav zanimajo te teme, ja, ampak dejansko dosti več zanimanja z tujine ali pa z Italije, ima še največ tujine. Tujine, kjer je Robida močno prisotna. Že v uvodu sem omenila razloge, zakaj mladi ne drvimo na podeželje. Pogosto ga povezujemo s praznino, depopularizacijo, pomanjkanjem možnosti.
Predvsem pa je ta izgubljen kontakt z mestnim vrvežem pogosto razlog, da mladi ostanemo tam, kjer dogaja. No, Robida se zavzema ravno za združitev obojega. Ljudje, ki kažejo zanimanje, da bi prišli tukaj, so običajno ljudje iz mest ali ki so študirali v mestih, magari na kakšni akademiji, umetniški ali arhitekturni ali karkoli. In mogoče jih nekako fascinira nek drugačen način življenja ven iz mesta, kjer še vedno, kot mi probavamo delati, še vedno se da delati zelo sodobne stvari in se ukvarjati z zelo sodobnimi temami. Torej, se preseliti v podeželju ne pomeni nekako iti proč, iti daleč, se od kulturnega dogajanja. Od kulturnega dogajanja, od sodobnih... Od mindseta. Tudi od mindseta, ne? Od tem, od vsega tega. Ne? In ni nujno pač korak prav zdaj, da se bomo začeli vsi ukvarjati s kmetijstvom, kar je sigurno Super. In nujno. In tudi mi se s tem ukvarjamo. Ne? Ampak probamo še zmeri to nekako približati, mogoče. Jaz bi še zmeri rekel, da mi poskušamo približati življenje v ruralnih območjih tudi ljudem, ki živijo v mestih. In ki je mogoče tudi poskusili kaj takega. Ne? Ker to je točno eden izmed večjih razlogov, zakaj se mladi nočejo iz mest. Ker v bistvu mi hočemo biti blizu narave, ampak nočemo pa pročati in mindseta, in kulturnega dogajanja. Radi bi bili še vedno v stiku s tem nekim živežem. Ja, in to je po mojem rezultat, oziroma ta mindset, ki ga imajo mladi, ki živijo v mestih in so radi blizu narave, ampak bi radi istočasno bili v tem kulturnem dogajanju, blizu centra in tako naprej, je po mojem neka napaka v nekem razmišljanju se dogaja, ker tudi v smislu, ker mi zagovarjamo tudi, da življenje tukaj zna biti dosti bolj kvalitetno in ne zdaj samo, ker smo blizu narave, saj Ljubljana je zeleno mesto, ni zdaj, da ni narave, ne, okoli, ampak pravimo tudi, da mogoče ruralni prostori so na nek način bolj poceni. Zdaj v Sloveniji seveda je malo drugače verjetno kot tukaj pri nas, ker v Sloveniji še zmeri hiše niso tako zelo poceni kot so recimo tukaj v Italiji. Ampak dobro, Slovenci imamo potem itak tudi ta problem, da mislimo, da se zavoziti 15 minut ven v mesto ali pa pol ure je že cel halo. Medtem ko tukaj smo itak navajeni, da kdaj se je treba zapeljati, kdaj je treba uporabiti kakšen javen prevoz, da pridemo kam. Ne? Je pa sigurno so tukaj te predpostavke, da če živiš tukaj v ruralnem območju, nisi relevanten recimo za center ali pa pač ne boš vpet v to dogajanje. Kar na nek način je tudi res, če ne poskušaš, ampak mi v bistvu probamo narediti isto prav obratno, da poskušamo v bistvu center pripeljati k nam, ne? In da center interpretira ta prostor, kjer živimo, torej da povabimo ljudi iz glavnih mest, ne? Iz različnih evropskih držav ali karkoli, da pridejo sem in da probajo interpretirati tudi, ker v bistvu se tudi učimo, preneste svoje sodobne metode, ki jih uporabljate v teh mestih, sem k nam. In mi jih bomo tudi znali uporabiti in tudi oni na koncu ugotovijo, da res to je nek prostor, če imaš neko skupnost, ki te obdaja, kot je mogoče ta z Robide, kjer je mogoče to neko sodobno ustvarjanje v teh prostorih. Sliši se krasno, je celo utopično, ampak vseeno, zdaj bo prišel november, december, listje bo odpadlo, zunaj bo zima, večinoma se boste gibali v tem prostoru, kot sem razumela, ljudi ne bo toliko več v vasi, kot jih je poleti. Sklepam, da tudi neka osamljenost nastopi. Mi smo imeli ljudi od začetka marca do 2 dni nazaj in danes je kaj, 26. 27. oktober. Tudi jaz od avgusta recimo čakam ta trenutek. Zato, ker je tudi to, da na en čas, ko sem prej rekel, da se prostor odpira spomladi in poleti, odpiramo vsi svoje vrata, vsa okna odprta, ljudje uporabljamo kot svojo hišo, zunanje prostore, smo tudi odprti tudi v tem smislu, da delimo z ljudmi radi vse, da z njimi govorimo, da smo zelo socialni, zelo obrnjeni navzven nekako, ampak zmanjka časa za tisto, kar tudi radi delamo, kar je druga naša stvar, kar radi delamo, in to je pač študij, je branje, je pisanje, tega ni.
spomladi, zelo malo spomladi in poleti. Tako da pride tudi ta čas, ko moramo napolniti energije, tudi intelektualne zmožnosti moramo nazaj malo začeti uporabljati, da bomo spet pripravljeni potem za naslednjo pomlad. Tako da to nekaj časa smo se tudi, smo imeli probleme s tem, da je zima, kjer ni nobenega, se počutiš osamljenega, res kdaj, ampak zdaj smo to vzeli kot to je ta prostor, čas, ki ga moramo izkoristiti za to, da bomo spet lahko naslednje leto sveže, tudi miselno. Ne? Treba je preštudirati vse zadeve, ki si jih zamudil, zato ker si se družil z ljudmi čez leto. Tako da je popoln čas in tudi ni dolg, ne? Ker je ta november, december, januar, februar, so 4 meseci, ne? V bistvu kdaj je kar malo prekratka ratela ta zima. Ne? Zima je prekratka tudi zato, ker zares ne omogoča počitka. V Robidi namreč naprej poganjajo tudi čisto svojo revijo in radio. Ponavadi slednjega povezujemo z besedo broadcasting, torej oddajanje oziroma, če bi dobesedno prevajali široko oddajanje. Ampak Robida se tega loteva drugače in sicer skozi pojem narrowcasting, torej ne broadcasting, narrowcasting. Ja, tudi meni ni bilo jasno. Mogoče narrowcasting je prišel prav takoj ven iz tiste delavnice, ki smo jo naredili z tem dizajnerjem iz Rotterdama, Jackom Bardolom, ki si je zamislil to kot en koncept, da topolove ne bi smel biti prostor in Robida ne bi smela biti prostor nekega širokega razdajanja in metanja ven idej in vsebin, kar tako vse povprek. Zato, ker mogoče imamo tudi mi s tem malo probleme v smislu, vse veš, kako so te vasi, ki se zdaj vse odpirajo turizmu in so vse odprte za to, da prihajajo ljudje noter, ampak smo ugotovili, da tudi to prihajanje noter je lahko nekako na nek način tudi izkorišča malček, ne? Tistega, ki tukaj živi in ki se razdaja. Tako da smo v bistvu si zamislili ta radio bolj kot to vzpostavljanje oziroma vzgajanje in krepitve teh prijateljstv, tako kot sem že prej omenil, da vsi ljudje, ki pridejo v topolove in se tukaj zaljubijo in v ta prostor in v to skupnost nekako in bi radi ostali blizu, mi rečemo, evo, tukaj je Radio Robida, kjer lahko enkrat na mesec v soboto prežgeš in mogoče boš slišal, kako ptički pojejo zunaj, če bomo naštimali mikrofon ven za 2 uri, ali pa boš slišal Vido, ki bere tekste, ki jih pač bi rada prebrala, ali bo slišal mene, ki govorim 1 uro, ali bo slišal Eleno, ki samo riše in se sliši samo zvok risanja. In to na nek način ohranja ljudi blizu, se počutijo malo, kot da so še zmeri del skupnosti, pa čeprav so nekje daleč. Tako da narrowcasting v tem smislu, da dajmo ciljati v tiste ljudi, za katere nam je res mar. Ni treba, da zdaj ciljamo, nikoli nismo ciljali na ogromno publiko. Ne? Zdaj se mogoče to malo spreminja, nočemo na ogromno publiko, ampak dobimo neke recimo tudi mogoče malo večje kakšne projekte, kjer si želimo, da bi dosegli malo več, ampak radio se je začel prav kot to ohranjanje stikov z našo translokalno skupnostjo, recimo gojenje te skupnosti, zato, da nam ljudje ostanejo blizu in da se radi še zmeri vrnejo. Ne? Ker tudi to vidim, recimo, ima mogoče ta problem malo, da ona misli, da ko ljudje grejo nazaj, pa dosti prijateljev iz Amsterdama imamo recimo, vsi ti prijatelji grejo v Amsterdam, med sabo se tam družijo v Amsterdamu in vsi malo pozabijo na nas. Je malo ta strah pred tem, da čeprav smo dostikrat mi iniciatorji teh razmerij. In to je bil tudi mogoče eden izmed teh načinov za vedno tudi ponuditi možnost ljudem, da vedno lahko slišijo, kaj se dogaja v Topolovu, vsaj tiska enkrat na mesec. Torej, malo za druge, ampak malo tudi za vas, da se ne počutite tako odrezane vedno. Ma tudi absolutno, ok, to je itak je nastalo popolnoma za nas, v smislu, da smo rekli, čeprav za nas v smislu, da ohranjamo te stike, ampak tudi za nas radio je bil vedno vsaj za mene, vem tudi za Vido, je zdaj tudi za Antonija, ki tukaj se je preselil iz Brazilije v Topolove, je bilo vedno neko orodje za raziskovanje. Ker mi smo vedno zdaj enkrat na mesec, vsaj tudi čez poletje, ko imamo ljudi, smo prisiljeni, da se vržemo v raziskavo, da naredimo tisto 1 uro programa, ki ga moramo narediti. Tako da to je bil tudi še en odgovor na to, da
čez poletje ne delamo nič, razen to, da smo socialni in da organiziramo in da smo dejansko praktični in da delamo in da executamo pač vse, kar smo si zamislili, ampak je to še zmeraj ena ta varovalka, ki reče, le enkrat na mesec boš mogel nekaj povedati, ne? Boš mogel narediti en intervju, boš mogel narediti to in to, raziskovati malo, da če hočeš narediti eno polurno oddajo o neki temi. Tako da je tudi prav kot neko raziskovalno orodje, no, za nas. In tudi dostikrat ljudje ne poslušajo teh stvari. Se to je jasno, nas ne briga. Mislim, nam je pomembno, da mi smo naredili to raziskavo, da smo bili malo prisiljeni v to in če bo koga zanimalo, si bo poslušal. In dejansko tudi imamo nekih par poslušalcev, ki je neverjetno, ki je en fant nas posluša z Amerike, vse oddaje, potem nam je še pisal, da te je najdu robido, ne vem kje, in da bi rad naredil en radio podoben in če lahko z njim se dobimo in da bi, mislim, pol so neke te take štorije, ki jih slišiš, ki si res misliš, vse to ne delamo za nobenega, na koncu neki ljudje pa le poslušajo, ne, in slišijo, ker mogoče slišijo to iskrenost, da mi delamo to zase, ne za druge, ne, nikoli ni bilo za ustreč drugim. Druga stvar, pa, ki si jo ti omenila, je pa naša revija. In to je mogoče drugače. Robida se je rodila kot revija, to je skoraj že 10 let nazaj. Torej, naslednje leto bi bomo imeli že 10 let našo revijo, kar pomeni, da se je začela prav na začetku naših študijev, torej je najdaljša stvar, ki jo peljemo naprej. In revija je mogoče deluje podobno kot radio ali zelo drugače, ne vem, vsekakor bi rekla, da je način gojenja in gradnje mogoče bolj stikov s svetom nekako. Deluje tako, da mi izberemo eno temo, ki je nekako zelo široko povezana s Topolovem, vržemo to temo v svet z nekim open callom in vidimo interpretacije na to temo, kakšne interpretacije pridejo nam nazaj in nekako vedno rečemo, da potem te interpretacije, te same teme mogoče nas pomagajo tudi gledati na ta naš prostor z drugačnimi očmi. Zdaj smo ravno končali oziroma končujemo zadnje detajle 9. številke, ki je posvečena temi prst, soil v angleščini. In je strukturirana v 6 sekcijah, nas je 6 v uredniškem odboru, vsak od nas ima svojo sekcijo, jaz na primer kuriram sekcijo, ki se kliče feministične prsti, ki se nekako ukvarja mogoče z razmislekom odnosov med feminizmi in vprašanje zemlje, nekako, v zelo različnih načinih. Aljaž kurira sekcijo, ki se kliče teoretične prsti in se ukvarja bolj s filozofijo, imamo sekcijo bolj povezano z arhitekturo in tako naprej. Tako da ja, zdaj končujemo to revijo in kar je lepo, je da revija je seveda zbira vsebine iz res ljudi iz celega sveta, ki nekako najdejo naš open call in hočejo sodelovati. In je tudi način, kako mogoče razvijamo tudi neke odnose. In nekateri odnosi se začnejo iz tam. Tako da ja, revija je tudi ena taka naša, bi rekla, močna, pomembna, dolgotrajna stvar. Jo imamo na prodaji po trgovinah oziroma knjigarnah res po celi Evropi. Tako da tudi ta je zelo, zelo, zelo pomemben element, kako nekako se širimo po svetu preko te knjige na koncu. Ne? Omenila si feministično prst in vi ste robide, vsi skupaj. Nekdo mi je prišepnil, da tukaj vlada matriarhat, je to res? Ja, je to res in uporabljamo žensko množino, ko govorimo o sebi, tudi če imamo neke fante v skupini. Cel kolektiv je skoraj sestavljen skoraj celotno iz žensk. Tudi v resnici celi ti kraji oziroma predvsem naša dolina ima vedno to močno prisotnost ženske, tudi znotraj, tukaj Benečija prav, Rečanska dolina, znotraj kulturnih inštitucijah, tako da nekako smo tudi mi kot mlade punce prej in zdaj odrasle, nekako rasle znotraj nekega konteksta, kjer so vedno bile ženske zelo močne in tudi v
v močnih pozicijah, nekako bi rekla, v pozicijah moči. Tako da je res, da nekako tle vlada nekako matriarhat. Kako bi se to kazalo v praksi, mogoče Aljaž? Jaz ne vidim neke grozne, meni je vseeno, ali moški dominirajo, ali ženske. Mislim, res je, da se, zdaj to to slišim, punce se dosti krat skregajo, če je dosti močnih punc na kupu, ne? Čeprav sigurno to kreganje med močnimi ženskami ni tako velik problem, kot bi bilo, če bi bilo kreganje med močnimi moškimi. Tako še zmeri rajš to sprejmem. Je pa sigurno, meni je bilo vedno to navdihujoče, ker nisem, recimo, v mojem kontekstu, kjer sem poznal ljudi, ki so bili v neki poziciji moči, to sigurno niso bile ženske. In tukaj je bilo res nekaj neverjetnega to videti, da skoraj da vsaka inštitucija ima nekako na vrhu neko močno, zelo močno žensko. Ne? In tudi to polove je vedno tako in res, mislim, ogromno krat vidiš tudi, mogoče tudi v strani moških, da se dejansko si lepo tudi malo oddahnemo, da ženske prevzamejo to vodilno vlogo. Ne? Vse se sliši zelo zanimivo, imam še 1000 vprašanj, ampak nam malo zmanjkuje časa. Mogoče bi samo, poslušalci so imeli veliko zanimanj. Eno vprašanje mi je bilo zanimivo in sicer od Simone. Če bi danes zadeli na lotu, a bi vseeno živeli tukaj v skupnosti oziroma v kolektivu, bi še vedno izbrali tako življenje? Odvisno, koliko bi zadeli, ker bi to absolutno. Tako da bi lahko šel živeti na Bora Boro. Ne, absolutno. Se to je mogoče eden izmed razlogov, zakaj ne bi živel tukaj. Zdaj razumem vprašanje. Če bi imeli denar, če bi živeli še tukaj, absolutno, končno bi kupili to hišo, ki je tukaj pred našo, ker bi jo radi spremenili spet v en prostor, kjer bi lahko imeli umetniške rezidente. Zato bi potrebovali par tisoč evrov za jo kupiti, ampak nažalost potem še enih 200 za jo obnoviti. Tako da tam bi šel del tega. Sigurno bi šel še v kakšno drugo hišo, ki bi jo želeli kupiti, ampak absolutno, če bi zmagali na lotu, bi še dosti bolj z veseljem ostal tukaj. Ker to so dosti krat te problemi, ki nam dejansko pridejo na pot, je problem infrastrukture, da imamo neke prostore, ampak nimamo dovolj svojih prostorov, ki bi jih želeli spremeniti v razne delavnice, v razne workshope, v razne prostore za gostiti ljudi in tako naprej. In se mi zdi, da tudi dosti dejavnosti, ki jih mogoče opravimo, predvsem z namenom za to, da si zaslužimo še kakšen šolc zraven, jih ne bi delali, tako da mogoče bi bilo celo naše delovanje bolj zanimivo in dejansko bolj prijetno. Tako da denar me ne bi peljal proč tukaj, bi me dosti bolj zasidral, se mi zdi. Matijo zanima, kaj je najboljša stvar in kaj je najslabša stvar življenja v taki skupnosti, kolektivu? Najslabša stvar, in bi rekla mogoče povezana tudi z življenjem v vasi na splošno, je neka odsotnost anonimnosti. In to sem občutila zdaj, ko sem bila neke 3 tedne v Berlinu, kako nekako biti včasih anonimen je res lahko, ti dela življenje lažje nekako. Tako da ne samo anonimnost, glede na to, da vsi drugi prebivalci te observirajo in seveda dajejo, si gradijo neko mnenje o tebi in ti jo tudi rečejo, ampak tudi mogoče neka anonimnost v smislu, da mi smo tudi, bi se reklo, vključeni v nekih mikropolitikah tega teritorija, torej vedno znotraj nekih aktivnosti, drugih skupnosti in tako naprej, kar je zelo lepo in čutimo to kot tudi našo odgovornost, kar pomeni biti del tudi te slovenske manjšine tle v Benečiji, ampak včasih je tudi težko in včasih je tudi, se moraš ukvarjati z nekimi stvarmi, ki mogoče ti niso tako blizu, z nekimi ljudmi, ki so mogoče iz druge generacije, s katerimi je zelo težko imeti neke odnose. Torej, to je slabša stvar. Najboljša je
zame vsaj možnost prostora, možnost uporabe prostora, ker te vasi so tako prazne nekako, možnost tudi nekako eksperimentiranja znotraj prostora, to, da si čutiš cel prostor, tudi če je nekako privatni, zato ker je zapuščen tudi kot tvoj, in zato, ker je toliko tega prostora, možnost gostovanja ljudi. To, da lahko mi tukaj konstantno živimo z drugimi ljudmi, je tudi zaradi tega, ker imamo, čeprav ne dovolj, si rekel ti Aljaž, imamo prostore, kjer lahko gostimo in vidimo prijatelje v Ljubljani, ki nimajo niti mogoče znotraj stanovanja, kjer živijo niti enega kavča, kjer bi lahko mi prespali za eno noč, ne, ko jih gremo obiskat, na primer, ne. Tako da za reč, če gledamo ljudi iz naše generacije, ki imajo naše ista leta, sošolci in tako naprej, v Ljubljani vidimo, da je včasih tudi stil življenja zelo drugačen, ne? Ker ljudje seveda ne morejo privoščiti tako velike hiše, ker vseeno najemnine so zelo visoke v Ljubljani, na primer, ne? Tako da ta nekako širina prostora in ta širina prostora se mi zdi, da je neka najlepša kvaliteta. Se bolj je bilo vprašanje, se mi zdi, za kolektivno, ne, tudi življenje. Tako, če se ti za prostor, kolektivno življenje, najslabša stvar je prilagajanje drugim, najboljša stvar je tudi prilagajanje, v smislu učenja, ne, od drugih. Ok, če gremo proti koncu, če zaključimo s prihodnostjo, bi se mogoče čisto na koncu dotaknili prihodnosti Robide in razvoja te vasi in skupnosti in kolektiva, ampak najprej čisto tako na nekem družinskem nivoju, če je tle kakšen otrok živi v tej vasi? V bistvu se je pred 2 leti, se je rodil tukaj fantek Sol, družini, ki se je tukaj preselila pred parimi leti, ki imajo že 2 majhni punčki, in se je rodil 2 leti nazaj, kar pomeni, da je bil prvi otrok, ki je bil rojen dejansko v hiši tukaj v Topolovem po 60 letih. Tako, po 60 letih se je v hiši tukaj rodil en otrok, sicer to je bolj izjema zdaj kot neko pravilo, da glede na raščaja recimo v Topolovem, je pa sicer še ena družina, ki se je preselila sem iz Padove, ki imajo tudi eno majhno punčko, ki zdaj hodi tudi na dvojezično šolo v Špeter, tako da so se lepo upeli tudi v ta lokalni kontekst. Ne vem, ko dobiš eno družino, mogoče to začne privabljati tudi druge družine, ker vidijo tudi, da se da lepo živeti. Na ta način oblikujejo, recimo te 2 družini oblikujeta svoje skupnosti, katerih mi smo bolj ali manj del, bolj manj kot bolj, recimo, ampak še zmeraj je neverjetno videti, ker tudi ena zelo lepa stvar je bila to, da tudi ta družina, ki je prišla sem, so tudi rekli, da mi smo bili tudi eden izmed motivov, da so sploh prišli sem, da se mogoče ne bi mogli, da je bil to tista, ne, gor na torti, ne, jagodka, ne, ki jih je v bistvu premaknilo v tem, da so rekli, dajmo tja živeti, stvari se dogajajo, naše punčke tudi, ki bojo zdaj odraščajo, bojo v neki dobri družbi, bodo videli dosti drugih stvari, ki jih mogoče v drugih vaseh ne bi videli, tako da nekaj se premika, zdaj pa za nove ljudi, recimo, ki prihajajo sem, če je to tudi vprašanje, kakšna je recimo prihodnost te vasi, sigurno tukaj je ogromno nekih birokratskih preprek, ki onemogočajo ljudem, da bi uspeli kupiti hiše, kar je na eni strani ful dobro in na drugi strani je ful slabo, zato ker naši prijatelji ne morejo kupiti hiš zaradi problemov v lastništvu, pa je lastništvo porazdeljeno med 100 različnih elementov in tako naprej. Po drugi strani pa dobro, ker si mogoče tudi ne želimo, da bi to vas zdaj kar naenkrat pokupili razni tujci ali pa ljudje, ki mogoče ne delujejo ali pa ne delijo istega pogleda na to vas, kot ga imamo mi. Bolj me je zanimalo, če bi se nekdo odločil imeti otroka tukaj, če bi ta otrok imel nekoga, s katerim bi se lahko družil, bi bil obkrožen z starejšimi vaščani. Ampak saj si odgovoril na nek način. Zdaj bi imel tudi otroke in tudi
spet ni tak grozen problem, zato ker otroci tudi hodijo v šolo in dejansko tukaj je tako, da jih pridejo iskati z kombijem, pridejo iskati, jih peljejo v šolo in je tudi neverjetna šola, ki je v Špetru, ki je dvojezična šola in tukaj punčka iz Italije, iz Padove se uči slovenščino, kar je neverjetno bogatstvo za enega otroka, ki je star 6 let, da se uči enega drugega jezika. Tako da. Zadnje vprašanje, kam bi radi to peljali naprej? Imate kakšne posebne ideje za prihodnost, se razvijati, nadgrajevati, kje se vidite, kaj bi radi pustili za sabo? To je zelo težko vprašanje, seveda, in zelo malo razmišljamo in planiramo toliko za naprej. Torej, nimamo, recimo, če bi se reklo, nekega specifičnega plana, ki nam reče, kam iti. Ja, dobro, mislim, je dobro vprašanje, zato ker v bistvu smo tudi mi, in to dostikrat poudarjamo, smo še zmeri v tem nekem procesu, še zmeri nekega odraščanja ali pa formiranja ali karkoli. Ne? Tako da neke trenutke nekdo bi si želel malo bolj mirnega življenja, ki je tisto, ne, kot naj bi se živelo recimo na vasi, ne. Drugi bi se želeli bolj aktivno življenje, tako da ni neke prav enovite, bi rekel, poti ali pa politike, kar se tega tiče znotraj Robide. Je pa sigurno, meni se zdi, da to, kar si ti omenila, to, da bivanje tukaj je ena izmed teh stvari, ki bi jo tudi radi delili z drugimi. Ne za vsako ceno, tudi ko smo rekli, tudi mi bi si želeli tukaj ljudi, ki bi dejansko pripomogli k recimo tej ideji, ki si jo delimo, tudi s temi ljudmi, ki zdaj hodijo, v zadnjih parih letih so kar bile prodane nekatere hiše in je lepo videti, da ljudje delijo podobno misel in se vidi, da se da, ne? Tako da ne za vsako ceno ne bi radi napolnili vasi, je pa sigurno ena ideja, da bi ustvarili neko tako zavestno neko skupnost, ki ve, ki ima skupen cilj in ki ima skupne želje in skupne cilje. To je pa sigurno ena izmed teh poti, ki mislim, da bi si jo radi ubrali. Ok, najlepša hvala, Vida in Aljaž. Hvala, ker ste bila v Rožni dolini in srečno. Hvala tebi. Hvala. Hvala. In hvala tudi tebi, če si preživel dobro uro z nami. Kul je bilo spoznati nek drugačen način življenja, mlade, ki si upajo in imajo možnost drugače, z nekim hibridom mesta in vasi. Za vsa morebitna vprašanja jih lahko kontaktirate tudi mene. Če pa slučajno poznate kakšno tako old school komuno oziroma skupnost oziroma hipije, mi to prosim sporočite na Instagramu na Katja.gs. Kakorkoli poslušal si podcast Rožnata dolina, naročite se nanj, javite mi feedback, priporočate sogovornike ali pa samo uživajte v prihajajočih epizodah. Čau.